uspeh, ki ga je recimo dosegel Andrej Jerman tu leta 2008, ko je zasedel tretje mesto, takrat za Sullivanom in Didierjem Küchem. Jerman je trenutno poškodovan, zato pa je v dobri formi Andrej Sporn. Nekaj izkušenj tu že ima. Trikrat doslej je tekmoval v smuku v Chamonixu. Andrej Sporn in upajmo, da mu bodo zdaj tudi vremenske razmere šle na roko. V zgornjem delu nekaj sonca, to je dobro. Sporn izredno močan tekmovalec, tudi brez večje napake v zavoju U. 24 stotink, zdaj počasnejši od Hudeka. Lepo, eleganten v zraku tudi Andrej Sporn in zdaj upajmo, da bodo njegove smuči drsele hitro. 66 stotink, 67 stotink, zdaj zadaj. Očitno za sam vrh to ne bo dovolj, se pa bori Andrej za drugo mesto. Zdaj ga je zaneslo smeri, zaostanek se je povečal, kakšna škoda, ampak upajmo, da ga to ni vrglo iz tira. Še vedno je v igri visoka uvrstitev, kot rečeno, na zadnjih dveh smukih je bil sedmi in četrti in upajmo, da bo tudi danes na koncu visoko. Drugo mesto za Sporna. Hudek je za zdaj nedotakljiv. Andrej Sporn pa na drugem mestu in videli bomo, kam ga bo na koncu vse to pripeljalo. Tu pa nasmejani Jan Hudek, ki se seveda zaveda, da je odlično odpeljal svoj smuk.